Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, še vedno edini vdaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes bodo za vas plesali štirje plesalci in ena plesalka. Andreja Podlogar in Blaž Bertoncelj prihajata iz sveta argentinskega tanga. Iz urbane, plesne, hip-hop in breakdance kulture pa trije. Blaž Kranc, Ian Lampič in Marko Stegnar. Njihov svet je popolnoma drugačen od našega. Pa poglejmo, kako naši gostje o plesu razmišljajo. Ples je kinetični jezik, s katerim plesalec predstavlja notranje videnje in vplive zunanjega okolja. Ples je zame kreacija, giba v danem trenutku na glasbo. Pač glede na to, da se ukvarjam z argentinskim tangom, predvsem kreacija giba v sozvočju s partnerjem. Ples je moja čustvena in gibalna reakcija v določeni situaciji. Ples je zame edina stvar, v kateri se počutam svobodnega in edina stvar, v kateri pač nimam nobenih omejitev. Ples je zame umetnost, ki mi dopušča izražanje svojega telesa. In že kličem en lep plesni živjo plesalcema Blažu Bertonclju in Andreji Podlogar. Pozdravljena. Živjo, hvala za povabilo. Živjo. Jaz ne morem mimo vajne tiste čudne oziroma čudovite letnice 1998, ko sta postala svetovna prvaka v argentinskem tangu. Kaj se je od takrat spremenilo oziroma še bolje, da vprašam, kako se spominjata tega naslova, Blaž? Ja, v bistvu tako je. Svetovno prvenstvo zmagati je definitivno bilo za naju neka motivacija in dosežek. Ampak pri teh zadevah je zmeraj tako. To je relativna zadeva. Pač v trenutnem momentu ti uspe, si pač nekje v nekem višku. In od takrat naprej v bistvu za naju osebno so dosegla, bom rekel, še tri take vrhove. In vsi so povezani v bistvu z Buenos Airesom, ne vreč. Uspelo nama je ta prvo, da so bila povabljena na njihov festival s plesno miniaturo. Takrat so vsi mediji pisali tudi o nama v Argentini. Naslednjo je bilo gostovanje najne avtorske predstave Harmonija na festivalu Kambalače, Tango, Teatr in Danca. In zdaj v bistvu zadnja taka zadeva leta 2016, da so bila povabljena s projektom Otelo, pri katerem si imela tudi Uroša Andiča takrat v studiju, da smo šli dol in bili povabljeni v največji kulturni center v Latinski Ameriki, Centro Cultural Kirchner, in predstava bila razprodana v 4 urah. To se ne dogaja ravno pogosto, oziroma sploh ne vem, če se, da bi slovenski plesni par, ki pleše argentinski tango, plesal na odru Argentine. Ne? Ne. Pravzaprav nisem še slišala za Benga, tudi sem prepričana, da ga ni. Edini, ki je z nama nastopil, je bil dejansko Uroš Andicolo v predstavi Otela. Drugač pa je to nek poseben dosežek tudi za katerkoli evropski ali pa ameriški par, da se predstavi dol na odru. Kakšna je bila reakcija oziroma kako so vaju Argentinci sprejemali? V bistvu je bilo zanimivo sploh ta prvič, ko 2004, ko si nisva znala predstavljati, kakšna bo reakcija publike. Nama je bilo neverjetno, ker so bile stoječe ovacije in stari Argentinci, ki so s plesom mogoče živeli že takrat v zlati dobi tanga, so hodili do naju, se nama klanjali, novinari so stali v vrstah, tako da takrat sva midva doživela nek kulturni šok, no pravzaprav, ker tega res nisva pričakovala. Je pa res, da večina sploh ni vedela, da nisva Argentinca. So še lepo pogovoru z nama ugotovili, a, si skje pa sta? Da sta nekako z Urošem Andičem ekipa, ki je prinesla na slovenski plesni prostor argentinski tango. Tako je, jaz bom rekel, da so to življenjske zadeve. In v bistvu, ko si nekje, ko nekaj delaš, si v nekem fokusu življenjskem, tečeš maraton, rečemo temu, ne. Edina stvar, ki ti ostane, je tole in delaš svoje naprej. Dejstvo je, ne gledajo to, kako ali govorimo o tango sceni v Sloveniji, ali splošni plesni populaciji, ali plesni zvezi Slovenije, je, da sva midva slovenski produkt, ki se je izvozil v Buenos Aires. To, ko bo nekomu uspel, mu bom osebno čestito rado volje. Vajen fokus je zdaj popolnoma drugje. Argentinski tango nekako uporabljate tudi v
nekih drugačnih projektih. Ne mislim tukaj samo na celovečerne predstave, ki jih producirata, ampak tudi argentinski tango kot uporabna v narekovaju rekreacije. Ja. Argentinski tango je ples, ki temelji na komunikaciji med partnerjema in improvizaciji in ima v bistvu dosti specifično idejo v zadi. In prav zaradi te verjetno je tudi svetovno, ne, dosti uspešen pri različnih bolezenskih stanjih in recimo pri starostnikih ali pa kakršnakoli terapija. Tako da trenutno delamo študijo, ki je v bistvu namenjena starostnikom, to je populacija nad 65 let in gledamo, kako se jim bo izboljšalo ravnotežje. Ker je ta študija trenutno v teku ugotavljala, da v bistvu se jim ravnotežje medva iz lastnih meritev tega še niso pokazali, ampak vidva, da je ravnotežje bistveno boljše, je pa res, da delava po svoji metodi, ki sva jo tudi sama razvila, ker poučevanje v tangu je tako, večinoma, pokažejo, zdaj pa nared, ne. Medva se bo poskušala res strukturirati gib, da ljudje preko, v bistvu na podlagi biomehanike res dobro, da se dobro naučijo, da uporabljajo svoje telo najbolj optimalno, kar je to mogoče. Če v vseh drugih plesih v paru je neka metrična enota v glasbi, na kateri je razvit osnovni gibalni vzorec, kateri pol producira akcijo v prostoru in na to pride gor komunikacija. Argentinski tango ima ravno obratno smer, glede na zgodovino, kako se razvija in tako naprej, da v bistvu komunikacija v paru sproducira gib v prostoru, ki je sinhroniziran na glasbo. Kar posledično pomeni, da si lahko par sam prilagaja dinamiko in s tem ni ogrožen, da zaradi neke potrebe po sledenju ritmike, da bi šel čez svoje meje, sploh pri starostnikih. Gre se za taktilno zaznavo tal, zaradi tega, ker ko komunicirajo, taktilno zaznavajo tla, kam bojo šli. In v bistvu tango deluje dejansko kot aparat, kjer so noter skrite tehnične vaje za delovanje na področju balansa, da se to izboljšuje. In tukaj je v bistvu tudi pomembna del je komunikacija. Namreč tango ima najmanjši možni element, ki ga lahko imamo v plesu in to je en premik v prostoru oziroma en korak. Kar daje na drugi strani neskončno možnosti interpretacij in v bistvu idej, kako se to skomunicira v paru. Kje bomo to lahko uporabljali v praksi, Andreja? V Sloveniji je veliko tako imenovanih milong, plesnih večerov tanga, kjer lahko vsi ti pač se odločijo in grejo plesati tango. Zdaj, tango se lahko pleše tako na glasbo tako imenovane zlate dobe 30-40, se pravi na te klasične tange, ali pa tudi na novejšo glasbo. Tako da medva, ker je te glasbe, novejše glasbe, bom rekla, precej malo na teh milongah, imava predvsem tako imenovane neolonge, kjer pač plešejo lahko na modernejšo glasbo. Zakaj jaz uporabljam in vidva striktno argentinski tango in zakaj je potem tukaj tekmovalni tango? V bistvu tekmovalni tango je posledica v bistvu ravno tega razvoja tanga, kako je šel svetovno skozi. Ko je prvič ratel tango popularen, so ga evropski in ameriški učitelji zelo hitro povzeli, ker je bil to zelo dober vir zaslužka. In iz te standardizacije, ki je bila v bistvu tudi povezana z razvojem v bistvu studio Alfreda Murra v Ameriki in tako naprej, se je dejansko razvil tekmovalni tango oziroma internacionalni stil. Argentinski tango je pa šel svojo pot v bistvu in se po svoje razvil v Buenos Airesu, posledično v zlati dobi tango. Zato je bila tudi nekako ne, blažava replika na družabnem omrežju Facebook, ko si se v narekovaju razhudil na nastop Martine Plohel in njenega vipovca Gregorja Kirša, da plešete argentinski tango. Najin komentar na socialnih omrežjih okoli specifike, te specifike je bil predvsem ne na ples in kvaliteto plesa kot giba, ampak predvsem na, bom rekel, samo všečnost, da se lahko podpisuješ pod nekaj, kar to ni.
problem je zavajanje ljudi, ne? Ker pač si predstavljajo potem, da je to nekaj, kar so videli na televiziji, ne pa dejansko, kar je. Gospodična plohal mi je žal, je tukaj v bistvu tehnična kolateralna škoda, zaradi tega, ker pač ona bila tista, ki je prva plesala argentinski tango. In tudi v bistvu naj se mediji zavedajo, da v bistvu sem midva bila v ta postopek primorana, zaradi tega, ker če najo ljudje sprašujejo, kaj je zdaj to, mora vas zagovarjati določene zadeve. Pa ko pridejo k vama tečajniki, tisti, ki bi si želeli učiti tango, argentinski tango, vedo, kam pridejo, vedo s točno vizijo, ali jih vidva tam šele na licu mesta razsvetlita? Medva dobiva veliko tečajnikov, ki so že poskušali v drugih plesnih šolah, pa so ugotovili, da jim tam nekako ali sistem ne odgovarja, ali pa potem zvejo za naju, ko plešejo eno leto, da in tam nimajo več kaj dobiti in pridejo k nama. Tako da velika večina jih že ve, kaj je to argentinski tango. Blaž, ti seveda si predan plesu in je to nekako tudi tvoj vir zaslužka. Zate pa ne vem, a si še vedno farmacevtka ali si zdaj tudi ne, ne. V bistvu sem ugotovila, da nekako dve stvari hkrati še lahko delaš, treh pa ne. Kar pomeni, odkar imava otroke, so otroci in ples. Najprej je bila pa... Skoraj. Prej je bil pa ples in služba. Definitivno v tem vrstnem redu. Okay. Ampak tukaj moram reči, da imava srečo, zaradi tega, ker pač studio Bia Tango so si lahko naredila po svojih potrebah. Se pravi, to sicer je tudi, poučujeva v njemu, ampak predvsem je zato za naju umetniški atelje, kjer imajo medijateko, kjer imajo knjižnico, kjer imajo prostor, da se otroki igrajo, ko mi dva delava. Se pravi, v bistvu nama daje neko dnevno možnost delovanja na plesu in raziskovanju. Ko sem vama napisala predlog, da prineseta predmet, ki bi vaju nekako označil, ki vama je ljub, sem potiho računala, da bo kakšna kolajna pokal iz leta, davnega leta, pred 21 leti, ko ste osvojili naslov svetovnih prvakov, pa zdaj le pravite, da nista človeka predmetov, da so pravzaprav že omenjeni otroci tisti, ki so pravzaprav z vama skos. Ja, Andreja, ti kot mati. Dejansko. Ja, imate dva otroka, kaj ne? Mava, ja, Leo pa Lisa. In dejansko je ves čas posvečen razen tistega, ki ga porabi za ples otrokoma. In tudi v bistvu nekako odločitev je bila, bom rekel, trenutno dost velik vir prihodka gre dejansko seveda v otroke, ker jim hočeva nuditi v bistvu možnost globalnosti, so se tudi sama odločila, da jih upiševa v Sloveniji v to jezično šolo, ker imamo to v perspektivi življenja za najnem pojme dajali dosti večje možnosti. Uh-huh. In tudi plešata? Ja, en ja, te drug tudi, ampak ena je baletka, drug je pa bolj hip-hopar, tako da. In tukaj bomo kar končali, kaj te v naslednjem delu oddaje bomo tudi mi plesali hip-hop. Blaž in Andreja, hvala, ker ste bila gostja. Oddaje Parada plesa. Hvala za hvala tebi. Plesali smo argentinski tango in kot rečeno, zdaj le bomo malo hip-hopali. Še prej pa seveda naši oglasi. Plesali smo argentinski tango, zdaj le bomo pa plesali nekaj uličnega plesnega stila, o katerem vam bo razložila zdaj le moja bodoča ekipa. Blaž Kranc, Ian Lampič in Marko Stegnar, dobrodošli v Paradi plesa. Zdravo. Blaž, kaj bomo plesali? Nekako sem vedno malo v dvomih, ko rečem ulični plesni stil, pa rečemo hip-hop, pa breakdance, ampak potem se kar od vas usuje množica plesnih stilov, ki jih vi obvladate. Kako vi ti poimenuješ pravzaprav vaš plesni stil? Mislim, jaz svoj plesni stil poimenujem breaking, ampak to, kar se gremo pa z ostalimi, je pa v bistvu nabor hip-hop plesnih stilov, ki jih ta žanr premore in to je vse od krampa, housea, poppinga, lockinga, new style oziroma ne vem, kako ga imenujete hip-hop plesni stil, tudi sam se ne znam pravilno izražati, ker imajo vsi svoje neke terminološke izraze, tako da imaš open style, imaš street style, imaš hip-hop stil,
Ja, zdaj sem jaz malo potulažena, ja. Da ne vem vsega. Ne se sikirati. Vsak ima svoje. Bova Blaž dejala, da je to mlada generacija hip-hopa. Pa ti si tudi zelo mlad, no? Ja. Ja. Nam predstaviš Ian Marko. Sta nekako zmagovalca, ne, vašega prvega dogodka, ki ste ga ponomali Fresh Kids Liga. Nekako tako, a ne? Tako je. V bistvu februarja smo imeli prvo kolo The Freshest Kids plesne lige. Liga, ki je v bistvu namenjena vsem hip-hop plesnim stilom. Zdaj imamo še 20. aprila in pa 1. 6. finale. Vse to se dogaja v klubu Jedro. Marko in Ian sta bila finalista do 18 let, tako da mogoče lahko ona dva kakšen komentar dosta. Marko in Ian, zdaj sem jaz malo pozabila, kdo je bil prvi in kdo drugi. Ian je bil prvi. Zmagal, ti si zmagal. Zakaj misliš, da si zmagal? Ja, ne vem, ker sem očitno bil sodnikom bolj všeč, ne vem, kako naj rečem to. Ian, zakaj se je hip-hop pojavil v tvojem življenju? Ja, v bistvu začetek, lih ne vem, kako se je začel. Vem sam, da sem začel plesati, pa se je pa sam to nadaljeval. Sem par plesnih šol zamenil, zdaj na koncu sem v sceni, sem se najbolj najdel. Je scena tista, ki vam zdaj v tem trenutku daje tisto, kar je za vašo dušo in vaše telo ja, najbolj sigurno. Optimalno? Ja. Uh-huh. Marko, kakšna je bila tvoja pot? Doprašam si najprej tudi kakšne račke plesal v vrtcu, pa potem naprej. Ja, jaz sem v bistvu začel s fuzbalom in me je pa nek prijatelj predstavil v breakdance. In pač prvič, ko sem to videl, sem se zaljubil in sem rekel pač, da to hočem delati. In do zdaj sem zamenil dva trenerja, tako da ta, ki ga imam zdaj, se pravi Janez Ječnik, je res top, mislim, super. Blaž, je pri razvoju takšnih plesalcev pomemben trener, pomemben vodja, da jih usmeri na tisto pravo pot? Ja, se mi zdi, da je najbolj pomembna širina, ki jo ima trener, da dopušča, da grejo pač njegovi mentoriranci v razno razne okolja, da spoznajo razne scene, ki se dogajajo znotraj scene in da pač jim pusti to svobodo, ne? Ker če sam plesalec samega sebe ne najde, je pač replika nekoga drugega, kar pa pol ni on, ne? Je pač nekdo drug. Mhm. O kakšni sceni pravzaprav razmišljate vi? Meni tako, ko vas gledam po družabnih omrežjih, se mi zdi, da ste zelo intenzivna plesna scena. Ja, zdaj vsi poznamo našo državna tekmovanja in plesne zveze. Seveda. Tako da v bistvu ne, da bi karkoli kontrirali, sam dejstvo je, da če sami ne bomo postavili svoje neke zgodbe, in noben drug ne bo za nas. In mislim, da vsaj to, kar ta plesna liga, poleg tega, da je pač liga, omogoča tudi to, da se posamezniki organizacije začnemo združevati v neko identiteto, kakor naj bi bila zveza in posledično s časoma začeti graditi lastna državna prvenstva, ki pa so pod okriljem nas, ki se s tem ukvarjamo. Se pravi, kredibilni sodniki, ki so v sceni, muska, ki je pač primerna za ta plesni stil in pa okolje. Ne? Pač vsem smo ulična kultura, vsem je urbano in kar malo zgubi celo poanto, če ti nas daš v neko točno to, košarkaško, ne, telovadnico in podobno. Ian, Marko, sta bila kdaj del te plesne tekmovalne scene Plesne zveze Slovenije? Ja. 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 In? Dosegala dobre rezultate, kakšni ja, pa so? Kakor ja, kdaj, no. Mislim, tudi to se zelo strinjam, to tudi mene dosmo, da je tako velik prostor, tudi malo porazgubi energije, veliko boljši ta vibe v manjših prostorih, kar res tako cel cajfer okrog tebe. In se spodbuje drugi in pač tako, kar rekel, da so tudi te bolj ocenjuje ljudje, ki imajo malo več znanja na tem področju. Oziroma sploh znanja, ne? Verjetno tudi neki znanja vse imajo, sam so se verjetno malo nehali ali pa ne več toliko izobraževati na tem področju. In mogoče več ne vejo, kaj zdaj, ali pa tudi, mislim, kaj zdaj in kaj zdaj je res dobro in tako. Marko, kako si ti doživljal ta državna prvenstva in zakaj si pravzaprav šel? Ja, šel sem, ker so mi pač drugi predlagali, da bi šel. Pač na začetku mi je bilo isto zelo dobro, sam kasneje sem isto jaz videl, da pač ni zglih to. Predvsem zaradi sodnikov,
Jaz ne vem, kakšen namen ima plesna zveza, vem, kakšen ga imam jaz in moji kolegi iz scene in iz Tržiča Kamnika. Vem, da pač to delamo s srcem in dušo in vem, da to ustvarjamo zaradi tega, da se imamo fajn na konc dneva in tle ni vprašanje financ, ampak tle je vprašanje motivacije, no, kot sem na začetku rekel. Ki je glavni namen, da se to pač dogaja. Jaz vem za nas, da pač je iskreno, da pač denarja ni, da nas suportirajo razne mladinske organizacije, mladinski sektor sploh nima denarja, tako da je v bistvu vse nekako pro bono narejen, prijatelju pomaga. Ampak vse se da, če se hoče. Ja, pa mislim, da tudi na takem nivoju vse, ja, vse se gradi v smeri profesionalizacije, da je vse vedno bolj na nekem višjem nivoju, ampak bottom-up način se mi zdi najbolj iskren način in v bistvu edini način, kjer ti lahko dejansko iskreno predstaviš sceno, ki se jo greš. No. Kaj boš počel s tem plesom? Bo ples tvoje življenje, bo ples tvoja služba, bo ples samo tvoja družba? Ja, jaz bi se s plesom ukvarjal tako celo življenje. Moj v bistvu glavni namen, glavna želja je, da bi pustil nek pečat, svoj pač pečat v plesni sceni. Zdaj, če bo dopuščil, bi se s tem sigurno primarno ukvarjal, da bi pač od tega živel. Če ne, pa bomo še videli, ne morem zdaj točno reči. Kaj te zanima še, poleg? Ja, me tudi zelo zanima matematika, tako da to je tudi ena stvar, za katero... Mislim, to gre pa kar ja. Malo skupaj, a ne? Vaš ja, plesni stil za matematika. Ja, sem šolanje, pa pol naprej ne gre več tako skupaj, tako da to se bo mogel pa odločiti. Za eno drugo potrebno veliko časa, ne? Marko, ja. Tvoja vizija, tvoja prihodnost? Tudi jaz bi se rad pač celo življenje ukvarjal s plesom. Trenutno mi pač neka želja, da bi postal trener, pa mogoče kasneje odšel v tujino, pa tam, ker vem, da je pač veliko več možnosti tam. Zaenkrat pa pač bo se mu isto pusto presenetati. Blaž, kateri del Slovenije pa je najbolj zgoščen v tem smislu? Definitivno Ljubljana. Ja. Uh-huh. Mislim, da prestolnica ima največ in ne toliko klubov, ker vem, da Maribor tudi mrgloli s temi plesnimi klubi, uh-huh. Ampak kar se tiče pa neke družbene angažiranosti, pa definitivno Ljubljana. Imaš tudi svoj vzdevek? Imam, kranjski. Kranjski, no pa slovenski vzdevek, no, to pa je lepo. Ja. Recimo, polsko-slovenski. Okay. Ijan, tvoj vzdevek? Pa kokr, kjer je kaš, pri kašnih sem tudi Ijan, sem pri kašnih me pa kličejo Iči tudi. Iči? Ja. Uh-huh. Marko? Jaz ga še nisem najdu. Najdu, ga pa iščeš? Ja. Kaj pa bi bila ena opcija? Uf. Ne bi znal povedati. Mogoče se skriva v tvojem ruzaku, ki si nam ga prinesel, oziroma kaj je tale tvoj predmet? Jaz imam sabo ene čevle. Aha, ene čevle. Se mi zdi, ene še... od mnogih čevlov. Kaj ja. Si, je bilo težko vprašanje, to težka domača naloga? Mislim, ne, sej... No, kar vanj idej. Če si breaker, mislim, je prva stvar, kaj jo rabeš imeti, pač eni čevli, te so sicer malo že znuceni. So pa zato grejo po tvoji noge, ne? Ja. To v redu. Koliko pa imate teh superk? Kako paš te mislim, sprotih ponavad stran mečem, aha. Sam... A to mama stran meče, ne verjetno? Ali kar sam? Ja, sam. Koliko superk je recimo v enem takem, v Mariju, brekarja? Ja, rekel bi, da jih menamo, naprimer, na kakšne 2-3 mesece. Ker se v tem času se ponavad že uničijo. Nekaj nam skrivaš tam med nogami. Ja. Aha, pišoča generacija, kakšne matematične forme. Ne, to je pa, imam več blokov. Okay. Ta je namenjen pa samo za ples, za recimo kakšne treninge, potem kakšne stvari, ki se jih sam spomnim. Zapišeš? Ja, zapišem, potem imam tukaj tudi, ki sem ga pozabil, pa imam prmu fajfo, ki je tudi eden izmed treningov, take vaje, kako si bolj zboljša telo, da je manj poškodni tako. Okay, Blaž, ne vem, kaj ti skrivaš? Je neč tudi analogna tehnologija, telefon, ki ga imam skozi pri sebi. A temu se zdaj vse en reče analogno? Ja, ni Android, ni na tač. Tako da tale skozi mano še vedno ustrajam pri temu, čeprav mislim, da bo jutri čas, ko bom imel smartfon. In imaš vse notri. So vse pamet noter. Je noter. Vse imam noter. Probam ga čim manj uporabljati, ampak je skozi zran mene. Love-hate relationship malo.
Vesela sem, da ste pribrejkali, prihiphopali v dajo Parada plesa. Hvala, ker ste bili gostje. Hvala. Hvala. To je bila trojka, Blaž, Ian in Marko, še prej dvojica, Blaž in Andreja in to je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, tudi zato, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič.